Drugače pa, mislim, lahko tudi kaj zajodlamo, sej, ni problema, lahko, ne? Ja, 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 a ta bi bila dobra, de, veš kaj, dejmo, no, ker vidim, da so kot malo zaspani, pa dejmo malo, malo raš, vaše roke rabim, ne, takole, ha? Ha? Ja, jaz pa ne morem iz svoje kože, ha?